Višegrajski stadion. Ta stadion je zasnoval arhitekt Jože Pučnik. Začeli so ga graditi leta 1925 in končali leta 1935. Narejen je bil za zunanjo telovadbo, kasneje so ga uporabljali za nogomet in druge prireditve. Saj ura brez kazalcev časa ne prizna, je najbolj čudna. Stadion je ovalne oblike, v sredini je travnata površina, okoli nje je tekaška steza, za tekaška steza pa stopniča se tribune, ki ima 8000 sedežev. Med tribuno je poseben pokrit prostor, ki se mu reče glorieta. Med vhodom je stebrišče, arhitekt je dobil zamisel iz grških templjev. Stadion je obdan z opečatim zidom, največ ga uporabljal nogometni klub Olimpija, uporabljali so ga pa tudi za koncerte. Stadion danes se meva in čaka, da ga nekdo obnovi. Pa uri preskazalcev nikdar konca ni.